Tele napredne raptor funkcije je zadnja vaja, ko bomo imeli o raptorju. Če mene vprašaš, so te vaje lažje kot pa une, ko ste jih prej delali, pa tudi malo manj jih je. Ampak je zelo pomembno, da vidite, da pri programiranju se bo dogajalo, da boste veliko stvari lahko vi rešili s funkcijami. Naprimer, prva je zelo enostavna, da uporabnik vnese dve števili, programu pa z uporabo funkcij vrne nazaj večjega od teh dveh števil. Zdaj, v Uni pa bi se mi verjetno lotili, da bi ti imel dva inputa, dva števila, pa bi pa imel nek selection, pa bi imel tule if stavek, če je število ena večje od število dva, bi tukaj povedal, da je število ena večje od število dva. Če pa ne, bi pa rekel, da je število dva večje od števila ena, je tak. No, zdaj Raptor, če gremo pod Help, pa General Help, bomo videli, da imamo tukaj ogromno enih stvari, s katerim se lahko pomagamo. Zdaj, imate sicer tudi stvari, kot je čisto osnovno, kako uporabljati Raptor, pa neke basic tutoriale, ampak kar nas tule bo danes najbolj zanimalo, je tale zavihek Math in Raptor. Pa vidimo, da imamo od čisto osnovnih operatorjev, da imamo noter minus, da imamo potenciranje, da imamo množenje, deljenje, ostanek in tako naprej. Če pa gremo tule pod matematične funkcije, lahko pa jaz pogledam, če grem dol, da imam dve funkcije, ko se jim reče max pa min. In to so te dve, ki boste vi rabili uporabiti pri prvih dveh nalogah, ker max vam izpiše večje število, min pa manjše število. Se pravi, če jaz dam max 5, 7, mi bo program izpisal 7. Če dam min 5, 7, mi bo program izpisal 5. Se pravi, da bi jaz lahko si to vajo. Pravi, da bi si lahko to vajo poenostavil, if stavek dal ven, imel dva inputa, pa en output, in v enem inputu bom dal noter st1, vnesite prvo število, pol bom imel st2, vnesite drugo število, in namesto da bi jaz šel čez if stavek, bom šel kar tule na output, pa bom napisal večje število je, pa bom dal zraven funkcijo max st1 st2. In bo, jaz v bistvu grem iz 1, 2, 3, 4, iz petih elementov sem znižil moj program na tri elemente. In zdaj, če jaz to kliknem play, bom vnesel prvo število, bom dal 1, drugo število bo 5, in mi napiše, večje število je 5. Zdaj, tudi lahko jaz noter napišem drugačen vrstni red, lahko napišem noter 25, pa minus 3, pa mi bo še in vedno vrnil večje število. Če hočem lih to zamenjati, da mi vrne manjše število, bom napisal min. Kliknem done, kliknem play in spet pišem 5, pa 6 in mi vrne, da je 5. Tu bi mogel sicer vrniti, da je manjše število. Še manjše. Ampak v glavnem sem si jaz to poenostavil z eno funkcijo in to je poanta te vaje. Pri ta prvi boste mogli točno to narediti, kar sem jaz zdaj naredil. Pri drugi bo izpišalo manjše število, ampak si boste še pogledali eno funkcijo, ko vam generira naključna števila. To boste tudi najdeli tu help, general help, pa ko sem jaz tele funkcije gledal. Lahko si pa seveda tudi pomagate z Googlom. Tisti, ko želite imeti više ocene, dajte narediti tule nadgradnjo, ker boste hitro opazili, da tale program, ko uporabite to funkcijo, vam bo generiral številke med nič, cela nič in nič, cela 99. Tudi v dokumentaciji piše, kako narediti, da lahko vi zberete, med kog vam številke generira. Tako da tisti, ko hočete više oceno, dajte narediti, da vam generira številke med 1 pa 100. Se pravi, da ne bo nič, da bo od 1 in 100, ne od 0,0 in 0,99. Je tudi ta del precej enostaven, tako da priporočam, da ga naredite vsi.
Naprej bo uporabnik vnesel dve števili, program ga bo pa rabil potencirati z drugim številom, vrne najprej rezultat teh dveh števil, ko ga bo tudi korenil. Se pravi, če uporabnik vnese 2 pa 3, bo naredilo 2 na 3, pol bo pa 2 krat 2 krat 2, je to 8, in bo 8 na koncu še korenilo in bo izpisal, kaj je korenilo z 8. Tukaj je zelo pomembno, da vi ne grete, da ugotovite, da se potenciranje ne bo lih šlo v nekem lupu, da ne boste vi dali, da če pač uporabnik piše, grem tudi kar tu pokazati primer, da ker uporabite funkcijo, uporabnik še zmeraj piše dva števila, pa da ne boste vi šli pol v lup, pa pogledali, aha, če je 2 na 3, bom jaz 3-krat rabo narediti 2 krat 2 krat 2 krat 2, ampak da boste videli, da lahko namesto vi lupa uporabite kar varianta set rezultat na recimo st1 pa pol operator za potenciranje, ko ga boste hitro videli, pa pol st2 in boste videli, da vam v eni vrstici reši to, da ne rabite čist vedno iti po uni poti, tako sem vam prej razlagal programerskega razmišljanja, ko ste rabili pomisliti, kako točno razvrstiti tri števila od največjega do najmanjšega. Včasih ima kak program določene te funkcije v zadnjih že zapisane, tako potenciranje. Ne rabite vi točno računalniku vedno povedati, kako se potencira, ampak mu sam reče, spotenciri mi to, kar je zelo cool, zato da se ne rabite vi vedno ukvarjati z nekimi čudnimi algoritmi, ki jih je že en drug itak napisal. To je predvsem zato, da se lahko vi fokusirate na stvari, ko se vas dejansko tičejo, ne da vsak gre na novo pisati, kako poteka potenciranje. Zadnje dve bojo pa tako neki enostavni kalkulatorji. Pri prvi boste vnesli premer kroga, program pa izračuna površino. Površina je 2 pi r kvadrat, je pi r kvadrat, se pravi pi krat polmer na kvadrat. Vi pa vpišete premer, se pravi, da boste mogli iz premerja tudi polmer dobiti. Pri ta zadnji boste pa ta program, ko ste ga zdaj napisali, uredili tako, da bo uporabnik vnesel spet premer kroga, ampak pa lahko pa izbira, ali mu bo za ta premer izračunal obseg kroga ali površino kroga. To lahko naredite preprosto tako, da ne vem, zbere A ali pa B noter in pol vi vete, ali je zbral A ali B. Formule so malo drugačne. Catch je pa še tukaj tako, da mora rezultat zaokrožiti navzdol. To je tudi ena funkcija, ko jo lahko uporabite. Spravi, da se zaokroži navzdol. Pri teh, sploh pri teh zadnjih dveh programih, ampak tudi ostalih, dejte biti malo pazljivi. Sploh pri navodilih, ne napisati tule pri tej nalogi, recimo, kar unesi število, pa pol uporabnik unese 13, brez da bi vedel, kaj je sploh unesel. Unesel je premer kroga, dejte čim bolj uporabniku prijazne programe napisati navodila. Naprimer, dobrodošli v programu za izračun površine kroga. Prosim, vnesite premer vašega kroga in pa na koncu on izračuna in vam napiše, a površina vašega kroga je in napiše, veš, da je program prijazen uporabniku in da če bi ti to dal svoji mami za uporabljati, da bi ona vedla, kaj tvoj program dela, ne da kar tak nekaj upiše, ker če ne, ne bo vedla, za kaj se sploh gre. Spet velja to, da rabite vi noter dati screenshote, naprimer, če je tole ena rešena naloga, naredim screenshot, copy, recimo, da je bila to B, paste, dam noter tole mojo sliko, ne rabite zraven nič pisati, samo screenshote, je pa pogoj, da mi boste ali poslali vaše datoteke v Discordu, da jih lahko še na svojem računalniku preverim, ali pa mi boste screen share ali pa pokazali, da res dela, da preverim, če ste naredili vse prav, ker pač, če niste, vam bom pomagal, da se stvari popravijo. To je v bistvu to za razlago tega. Danes bi jaz izkoristil, da vi vsi to dokončate, pa do naslednjega tedna, da tudi skupaj preverimo in pa da boste oddali te stvari na spletno učilnico, ker zdaj realno bo pač tudi prišlo do tega, da
Se bo ustvaril zakon za ocenjevanje nadaljavo, ker očitno bomo mi še kar en čas delali takole. In ko pride ta zakon v obravnavo oziroma v veljavo, vam bojo verjetno vsi učitelji nabili teste in to. In jaz bom upam oziroma vam svetujem, da boste vsi te stvari že zdaj naredili, dok nimate testov po ostalih stvareh, zato da vam lahko pol izdamo v bistvu ceno iz tega, kar ste vi že itak naredili. Da ne boste pol, ko boste imeli že itak po vseh ostalih predmetih ocenjevanja pa spraševanja, še za mene to delali za oceno. Bolje za zdaj naredite sproti, čez teden bom pa danes bom itak na voljo, da vam pomagam, pa da vam povem, če ste naredili vse prav, in pa vam preprosto sam ocenim poročilo, tako kot to poteka v šoli. Pa zdaj, preden vas pustim, da delate, imate še kakšno vprašanje, da še kaj razložim, sploh pri tej nalogi? Ne? Ok. Pol pa bom jaz zdaj se pač tako ponovadi dal na mute, pa defenu, in če me kdo kaj rabi, me preprosto tagite v chatu, pa bom prišel nazaj. Če ima kdo še kakšno vprašanje iz prejšnje naloge, tudi ni noben problem, ali pa tudi kaj, ko ni čist vezano na naloge, pa vas samo zanima v Raptorju, dajte vprašati, ni problema, da razložim. Navodila bom pa zdaj še enkrat napisal tudi tule v chat, da bojo pač nekje ostala, pa da si boste lahko tudi kasneje prebrali. Zmenjeno? Ok, veselo na delo.